Kot smo se prepričali, so bili ob pomoči tamkajšnjih ribičev pri ribolovu nadvse uspešni. Zanimajo pa jih tudi druge dejavnosti, s katerimi se ukvarjajo v tem tednu. Kaj ti je najlepše? Likovne delavnice. Kaj si pa ustvarjal? Najprej smo ustvarjali pisma, razglednice, potem včeraj smo pa ustvarjali kaktuse. Nekateri otroci se tabora udeležijo vsako leto. Da ne bom bil zgolj noter v hiši, pa da malo se še kaj novega naučim. Česa si se že naučil v teh dneh? Malo o ribah. Bili smo pri vojakih, pri lovcih in na pohodu. Otroci od 4. do 6. razreda se na 12. taboru med drugim spoznavajo z različnimi poklici. V ospredju pa sta tudi zdrav način življenja in medsebojno spoštovanje. Tu je poudarek, da mladi tudi veliko imajo svoje lastne aktivnosti. Pomeni, da pospravijo svoje ležišče, tam, ki so nameščeni, so pod vojaškimi šatori in da poskrbijo za čistočo in pa pospravilo svojih osebnih stvari. Poleg tradicionalnega tabora v podzemlju v območnem združenju Rdečega križa poleti poskrbijo tudi za letovanje otrok na morju. Peljamo jih 14. julija, 50 otrok iz Metliške občine na letovišče Rdečega križa Slovenije na Debeli rtič in tam bomo do 21. julija. Zanimanje tako za tabor kot letovanje je veliko, poudarja Klemenčičeva. Zato bi jo lahko izvedli v več terminih in z več otroki, če bi imeli na voljo več sredstev.